Hej vsi, Zala tukaj. Ker se je ta mesečni wrap-up spet spremenil v četrtletni wrap-up, sem se odločila, da naredim tokrat nekaj malo bolj zabavnega, oziroma še bolj zabavnega. In sicer bom knjige, ki sem jih prebrala v zadnjih 3 mesecih, razvrstila po nivojih. Da najprej razložim svojo logiko glede kategorij. Odločila sem se, da ker je še vedno poletje, razvrstim knjige glede na sladoled. Glede na okuse sladoleda. Prva, najvišja kategorija je piškotek. S tem mislim točno specifičen piškotek, točno specifične slaščičarne, ki je ne bom omenjala. Malo nižje je tiramisu. Tiramisu je izjemen sladoled. Problem je, da če gre zares za tiramisu, je to super. Ampak včasih nas hočejo pretentati z malo bolj sladko kavo. Kava je sladoled, ni tiramisu sladoled. Zato v to kategorijo sodijo knjige, ki so mi bile sicer všeč, ampak me je nekaj malega zmotilo. Pistacija. Pistacija je sredinska kategorija. Opravičujem se, da sem dala zraven tenis žogico, ampak žal trenutno še ni emojija za pistacijo. Včasih gre za res okus pistacije, kot da bi jih jedel, ampak v sladoledu. Včasih pa se mi zdi, kot da imajo okus po marcipanu. V to kategorijo sodijo knjige, ki so mi fajn, uživala sem v branju, ampak jih mogoče ne bi tako hitro priporočala kot knjig iz tiramisuja in piškotka. Jogurt z višnjo. Za to kategorijo sem težko izbrala okus sladoleda, ker se mi zdi, da je sladoled že v osnovi dobra stvar. Jogurt z višnjo, zato ker vsakeč, ko sem ga do zdaj izbrala od vseh okusov, sem bila razočarana. Podobno kot te knjige. Mislim, da čeprav mogoče meni niso tako všeč, obstajajo ljudje, ki jim bodo super, ki ne bodo razočarani, ker si niso zbrali česa drugega za brati v tistem trenutku. Jaz imam pač tak odnos z jogurtom z višnjo. Zadnja kategorija je bila zelo nehvaležna. Težko mi je bilo izbrati okus sladoleda, s katerim bi želela užaliti kogarkoli, med drugim tudi knjige. Ampak slišala sem, da obstaja sladoled z okusom parmezana. Gašper! Jaz bom zdaj spustil vodo, da ne bi delal in pa se ne dalje tako. Jaz imam rada čudne kombinacije. Ko sem bila mala, sem jedla smoki z jogurtom. Ampak parmezan sladoled? Ne vem. Če je to vaš najljubši okus, se opravičujem, to so zgolj moje preference. Če je kdorkoli probal sladoled z okusom parmezana, prosim, javite se v komentarje, rada bi slišala vaše mnenje, vašo izkušnjo. Upam, da bo imelo to nek smisel, ampak gremo kar v knjige. Nadležno ljubezen sem brala v svojem zadnjem videu, tam na travniku. Gre za Eleno Ferrante, kar pomeni, da sem avtomatsko zelo pristranska. Je pa to njen prvi roman in rekla bi, da se mogoče opazi, da še ni tam, kjer je potem. Tako da je zelo šokantno, umestila jo bom v pistacijo, ker se mi sicer zdi, da se kažejo note genialnosti in okus tega, kar se v njenih knjigah izrazi kasneje, ampak me zgodba v tej knjigi ni zares pritegnila na način, kot me njene zgodbe ponavadi in je zato preprosto ne morem umestiti više. The Reappearance of Rachel Price. Holly Jackson vedno napiše knjige, ki jih jaz požrem v enem dnevu. Ta je prva do zdaj njena, ki mi je bila tudi malo strašljiva. Pa njene knjige vedno berem v koči sredi gozda. Se mi zdi, da ima vedno še dodaten efekt. Voda v jezeru ni nikoli sladka. To mislim, da bom dala, ker ob Eleno Ferrante itak ju veliko ljudi primerja. Ta knjiga mi je bila sprva zelo všeč, me je tudi na nek način res spominjala na Eleno Ferrante. Potem pa sem opazila, kako neprijetno mi jo je bilo vzeti v roke. Na neki točki hudobija te glavne junakinje več nima nekih temeljev. Kot da bi avtorica želela ustvariti efekt, ko si samo res presenečen, ampak ne veš, zakaj se je zares to zgodilo. Six Crimson Cranes. Pred nekaj časa sem prebrala knjigo The Girl Who Fell Beneath the Sea. Mi je bila zelo všeč, ta pa mi je bila še bolj všeč. Zdi se mi, da je bil svet še boljše zgrajen. Me je tudi navdušila, da bom mogoče to leto prebrala malo več fantazijskih knjig. Zaprta vrata. Preden me kdorkoli ubije, dodam to v to kategorijo. Koncept se mi zdi genialen. 3 ljudje se znajdejo v sobi, ki v bistvu služi kot pekel in ugotovijo, da so pekel ljudje okoli nas. Moj problem pri zaprtih vratih je preprosto oblika. Jaz ne znam brati dram na način, da bi v njih uživala kot v romanih. Če bi brala roman s to zgodbo, bi umrla. V tem pa se mi ne izrazi na isti način. Nadvse bistra bitja se mi zdi popolna za poletje, popolna za na morje. Spoprijateljita se starejša gospa in hobotnica. Zelo poletna morska knjiga. Briljantna domislica gospodične Shibata ali
ali v angleščini Diary of a Void, kratek japonski roman o ženski, ki se začne pretvarjati, da je noseča in potem začne temu verjeti tudi sama, pa tudi bralci. Skoraj da na neki točki pozabiš, da ni zares noseča, ker je knjiga tudi oblikovana tako po poglavjih. Nihče nikogar ne spozna. Avtorico označujejo kot slovensko Sally Rooney. Jaz se nujno s to oznako ne strinjam, oziroma se mi zdi, da je nesmiselno primerjati avtorje na tak način. Po eni strani se mogoče kdo ne bo lotil branja te knjige, če mu Sally ni bila všeč, hkrati pa bo mogoče kdo razočaran, če je pričakoval isto kot Sally Rooney, pa ne bo točno tega. Kar je bilo meni všeč v tej knjigi, je to, da je prikazan odnos med pevkami v pevskem zboru. Všeč mi je, ko ima glavni lik v knjigi neko strast ali pa nek hobi. Pevski zbor tej glavni junakinji res daje kar velik smisel, se mi zdi. Kar me je malo metalo iz samega dejanja branja, je to, da je omenjenih ogromno znanih oseb, Taylor Swift, Shia LaBeouf. Jaz se rada potopim v zgodbo nekoga drugega, v svet nekoga drugega, ljudi, ki ne obstajajo. Sicer pa ta knjiga vsebuje najlepši citat, ki sem ga kadarkoli prebrala. Krasno. Open Waters, lirični roman o dveh umetnikih in njunem zelo specifičnem odnosu. Končno sem prebrala moje leto počitka in sprostitve. Razlog, da se nisem prej lotila te knjige, je, da ko je išla, sem v tistem obdobju prebrala res veliko knjig o depresivnih glavnih likih in moram priznati, da je malo vplivalo na mene, tako da sem se odločila, da jo dam na stran za nek čas, ko bom boljše glede tega. Presenetilo me je, kako zelo mi je bila všeč knjiga. Seveda, glavna junakinja je obupna, nikoli si ne bi želela take osebe v svojem življenju, ampak je na trenutke res zabavno, čeprav je v bistvu prežeto z depresijo. Bele noči, Dostojevski o sanjaču in eni ženski, ki se srečata in se potem 4 noči zapored, mislim, da pogovarjata. The Traveling Cat Chronicles. Zgodba o mačku, ki se s svojim lastnikom poda na road trip. Prebrala sem Racinovo Fedro, nimam pojma, kam jo naj dam. Drama. Ena genialna knjiga, ki sem jo prebrala za faks, ampak jo priporočam čisto vsem. Knjiga o mestu Dam. To knjigo je avtorica napisala 1405. In zdaj to knjigo si lahko jaz sposodim v Mariboru v knjižnici in jo berem v slovenščini. Že samo to dejstvo samo po sebi je tako izjemno, da se mi zdi, da si zasluži mogoče še kategorijo više nad piškotkom, čeprav, kot vemo, to ne gre. Alegorični roman, Kristina, se sreča s 3 pojavami, pametjo, poštenostjo in pravičnostjo. Te 3 pojave ji pomagajo zgraditi mesto na temeljih žensk, ki so pred njo naredile izjemne stvari. In Kristina ugotovi, da v bistvu so ženske kar sposobne in da je bil Cicerov precej seksističen. Novalisove himne noči bom dala kar sem. O Atalanti prej nisem vedela ničesar, če sem iskrena, ampak tako je predstavljena v tej knjigi, iskreno ne vem, če bi morala vedeti kaj več. Mi je bila zelo antipatična v resnici. Zelo pa mi je bil všeč prvi del, ko ona odrašča v gozdu, v nekem sožitju z naravo in v tem krogu žensk, ker se poda Atalanta na pot z Argonauti. Se mi zdi, da bi vsak bralec mogoče pričakoval malo več akcije, ki pa je ta knjiga žal ne nudi. Prekrite plamene smo brali z Book Clubom in ni skrivnost, da sem jo prebrala že 4 leta nazaj in mi je bila takrat zelo všeč. The Housemaid's Secret je drugi del, mislim, da je zdaj že trilogija Housemaid. Me je kar razočaral. Se mi zdi, da je glavna junakinja izpadla veliko bolj butasto kot v prvem. Črtice so roman, ki sem ga sicer bolj dojemala kot memoar, čeprav ni označen kot to. O družini, ki živi v Ljubljani in njihov oče je bil eden od izbrisanih, ker ni imel dokumentov, oni niso mogli obiskovati družine v Srbiji, niso mogli hoditi na morje. Napisan je zelo zabavno, čeprav se vmes zgodijo stvari, ki absolutno niso zabavne. Kar je bilo meni zelo všeč pri tem romanu je med drugim to, da se malo ukvarja tudi z jezikoslovjem. Recimo zabavno mi je, da je omenjala glas jad. O tem smo se kar nekaj učili to leto. Pa tudi sicer meša slovenščino, malo srbščino in pa prekmurščino. Mumini so vedno izjemni, tako da grejo kar v piškotek.
Mi proti vam je drugi del Bachmanove trilogije Mesto medvedov. Prvi del me je zelo navdušil. Nisem pričakovala, da mi drugi del ne bo tako všeč. Veliko besed za malo dogajanja. Torej, prišli smo do konca in kaj smo se naučili. Piškotek je izjemen in vse knjige, ki sem jih umestila v to kategorijo, so tudi objektivno izjemne. Tiramisu je super sladoled, ampak mogoče ima včasih preveč koščkov keksa. Pistacija je zelo očitno najbolj varna izbira, ker se v tej kategoriji znašlo tudi največ knjig. Mislim, da med temi knjigami najdemo nekaj, kar vam bo všeč. Jogurt z višnjo. Zelo zabavna kombinacija se mi zdi. Nobena knjiga, ki sem jo prebrala v zadnjih 3 mesecih, ni bila tako slaba, kot se sliši okus sladoleda parmezan. Hvala, da ste bili z mano, medtem ko sem dolgoleten trud avtorjev spravljala v kategorije poimenovane po okusih sladoledov. Upam, da je kateri od okusov vaš najljubši in da med temi najdete tudi knjigo, ki vam bo nova najljubša. Če je vaš najljubši okus parmezan, se iskreno opravičujem in bom naslednjič prebrala tudi kako za nič knjigo. Hvala, adijo!